Preden bom odgovarjal na vaše vprašanja, bi vas želel obvestiti, da bom danes o 15. uri prvič sklical sestanek delovne skupine za slovenski pogled na oblikovanje Evropskega kriznega mehanizma. Danes o 15. uri bodo v moji pisarni, rad bi se jim zahvalil za njihov čas in znanje, guverner Kranjec, minister Gaspari in Križanič ter profesor Bole in Ribnikar. Gre za eno osnovno jedro skupine modrih ljudi, ki imajo potrebna znanja v zvezi z javnimi in mednarodnimi financami, ki bodo svetovali na nek način slovenski vladi, zlasti pa ministru za razvoj, ki je v skupini Van Rompuyja in meni osebno pri odločitvah, ki bodo gotovo na dnevnem redu naslednjih nekaj sestankov Evropskega sveta. Kot veste, bo naslednji že prihodnji teden. Rad bi vas obvestil, da je danes vlada sprejela odločitev, da želi pred tem, ko se bom na delovnem pogovoru bržkone, morda bo predsednik Van Rompuy sklenil, da ga bo prekvalificiral v formalnega. Tega ta hip še ne vem, kot tudi drugi voditelji ne. Moral sprejeti odločitev v imenu Slovenije, ali Slovenija podpira morebitno spreminjanje evropskega pravnega temelja, to je Lizbonske pogodbe, ali ne. Osebno sem majhnim, a potrebnim spremembam za to, da se uveljavijo kriteriji finančne discipline kot instrumenta ekonomskega okrevanja Evropske unije potrebni. Tako kot je zapisana Lizbonska pogodba zdaj, sankcij za tiste, ki se ne držijo dogovorjenih ekonomskih politik ni. Jaz pa mislim, da morajo biti. Slovenija izvaja reformne ukrepe in pričakuje, da jih bodo izvajale tudi druge države. Če jih druge države ne bodo, smo pa v isti valutni skupini. Pomeni, da Slovenija nosi večje breme od drugih, kar se mi ne zdi pošteno. Prav tako ne bi bilo pošteno, da bi zaradi kakšnega našega odlašanja, nesposobnosti ali pa politične nevolje za spremembe drugi nosili naše breme. Torej, Slovenija se pridružuje tisti skupini držav, tak je predlog vlade, ki želi mejhne spremembe, a neizogibne spremembe Lizbonske pogodbe za to, da se sankcionirajo tiste države, ki dogovorjenih ekonomskih politikov za ekonomsko stabilnost in finančno disciplino ne bodo izpolnjevali. Danes ni znano, ne meni, ne komorkoli drugemu, kakšne utegnejo biti te spremembe. Jaz bom samo prosil odbor za evropske zadeve ali državni zbor. Torej, šli bomo po 4. ali 5. členu zakona o sodelovanju med vlado in državnim zborom o zadevah evropskih zadev, da mi da mandat, da glasujem, če bo prišlo do formalnega odločanja ali neformalnega izrekanja, da je Slovenija med državami, ki so naklonjene potrebnim, sicer mejhnim, a potrebnim spremembam Lizbonske pogodbe. To je pomembna odločitev, ki utegne biti sprejeta že decembra letos. Pravim, nihče danes natančno ne ve, kakšne bodo predlagane spremembe, verjetno jih bomo voditelji preko finančnih ministrov in drugih oblikovali v naslednjih mesecih. Ker sem bil obljubil, pa tudi zakon mi nalaga to dolžnost, da pri takih odločitvah ne samo konzultiram, ampak upoštevam odločilno mnenje ali odbora ali državnega zbora, bom to storil v prvi polovici prihodnjega tedna, ko bom torej pred državnim zborom ali odborom za evropske zadeve branil prepričanje slovenske vlade, da so mejhne, a neizogibne
spremembe Lizbonske pogodbe za gospodarsko okrevanje Evropske unije in torej tudi za naše gospodarsko okrevanje nujne.